spodnjim primerom bomo prikazali, kako med vožnjo s pomočjo vmesnika E-Link 2 sprejmete telefonski klic. Med vožnjo vaš telefon zazvoni in na zaslonu sistema E-Link 2 se prikaže opozorilo. Če se želite oglasiti, pritisnite odgovori. Med pogovorom pritisnite zgornjo vrstico, če si želite ogledati podrobnosti klica ali želite klic končati. Klic lahko sprejmete ali prekinete tudi z gumbom na volanu.